TV. Kids TV. Kvisko, živali. Dan dan otroci. Novih 6 vprašanj imam za vas. Ste pripravljeni? Začnimo. Antilopa, kamela, gepard. Katera izmed treh živali ima dve grbi? Katera izmed treh? To je kamela. Dvogrba kamela živi udomačena v vseh suhih predelih Azije, od Turčije do vzhodne Kitajske. Kamele so najbolj prepoznavne po značilni grbi, kjer shranjujejo hranilne snovi v obliki maščob. Zelo dobro so prilagojene na sušne razmere, so tudi zelo hitre. Gremo dalje. Emu, gorila, jelen. Katera izmed treh živali je ptič? No, katera? Emu. Aha, emu je ptič in to drugi največji ptič na svetu. In ne zna leteti. Živi v Avstraliji. A ja, prvi največji ptič pa je noj. Emu v višino meri skoraj 2 metra in je prevelik in pretežak, da bi lahko vzletel. Zlasti zato, ker ima majhna krila. Gremo naprej. Kača, kenguru, konj. Katera izmed treh živali spada med vrečarje? Katera izmed treh? To je kenguru. Aha, kenguru je simbol Avstralije in samo v Avstraliji živijo na prostem. So rastlinojedi, imajo močne zadnje noge, ki jim omogočajo hitre in dolge skoke, pri katerih uporabljajo rep kot krmilo za ravnotežje. Kenguruji spadajo med posebno vrsto sesalcev, imenovano vrečari. Gremo naprej. Krokodil, lev, mandril. Katera izmed treh živali živi v krdelu? Je to krokodil, lev ali mandril? Lev živi v krdelu. Tako je. Lev je velika mačka. Zaradi goste samčeve grive se med vsemi mačkami samec in samica najbolj razlikujeta. Danes živijo levi v prostranih savanah in stepah južno od Sahare in na zelo majhnem teritoriju v Indiji. Levo rečemo tudi kralj živali. Medved, metul, miš. Katera izmed treh živali je žuželka? Kaj mislite? Metul spada med žuželke. Vsem je skupno, da imajo tridelno telo, sestavljeno iz glave, oprsja in zadka, ki vsebuje prebavila in spolne organe. Na oprsju sta nameščena 2 para kril, sprednji in zadnji, in praviloma 3 pari nog. Poznamo jih okrog 160 tisoč različnih vrst. Kljunati ježek, noj, opica. Katero izmed treh živali uvrščamo med žive fosile? Tole vprašanje je nekoliko težje, ampak nič hudega. Res je, kljunatega ježka uvrščamo med žive fosile. Veste, poleg kljunašev so zadnji predstavniki stokovcev, sesalcev, ki ležejo jajca. So ena najstarejših živečih vrst sesalcev, saj so se na Zemlji pojavili že pred 200 milijoni let in prav zato jih uvrščamo med žive fosile. Kvisko, to je to in dobro vam je šlo. Če se radi družite z nami, potem nikar ne pozabite pritisniti gumba subscribe in zvončka, ki je poleg. Objem, poljubček in pa do prihodnjič!